Ok. Ja. Torej, današnje predavanje, kje v možganjih se skriva inteligentnost, bo nekako, ne bo skušal odgovoriti na to vprašanje, ker to se ne da odgovoriti, to je pač bolj tako provokativno zastavljeno. Bo pa skušal odgovoriti na nekaj takih morda zanimivih stvari. Se pravi, prvo to, ali se dajo neki psihološki modeli, ki jih imamo, ustrezno preslikati v možgane. Potem moja najbolj priljubljena tema, kaj so jo tu tak malo spremenili, ali so ženske bolj neumne kot moški, ker to je bilo moje vprašanje, in na koncu, ali jim lahko pomagamo. To se pravi, ali lahko mi vplivamo na inteligentnost, jo spremenimo in spremenimo ob enem tudi seveda s tem funkcioniranjem možgan. To je tak, mislim, bi rekel, v takem vrstnem redu se bo to dogajalo. Mogoče ta prvi slajd najbolj tako ponazarja to, kaj najbolj jaz ljubim, eno čist kratko izjavo. Se pravi, da vse to, kar se zdaj okoli nas dogaja, vse to je, se pravi, so naši možgani in mi to vse dojemamo z ogromnim številom živčnih končiče, ali kakorkoli bi temu rekli slovensko, se pravi, da živimo v neki ječi naših možgan. Torej, če pogledate, to predstavlja ogromno snovi za filozofska razmišljanja, pa tudi za film. Mogoče poznate Matrix, Keanu Reeves, poznate to stvar, film. Ali pa malo manj znan film Vanilla Sky. Torej, se pravi, to je tisto, kar so torej naši možgani in zdaj seveda psihologija se v zadnjem času, če bi gledali teme psihologije, vse bolj torej neuroobarva. Se pravi, nismo več zadovoljni s tem, da nekaj testiramo, nekaj vprašamo, ampak hočemo vedeti, kaj zdaj za temi našimi modeli se dogaja v možganih. In če bi zdaj recimo pogledali eno čisto tako preprosto stvarjeno gospo, pa reče tri, to bi zdaj bil en taki nivo prvi. Se pravi, vedenje, to vidimo. Za temu nivoju, za tem nivoju pa so nivo funkcionalne povezanosti, to se pravi v bistvu to, kar je nastalo po nekem daljšem času učenja na neki strukturi. In je seveda ta funkcionalna povezanost, če bi jo zdaj skušali razložiti z vidika neuronov, je to skratka neko skupno delovanje skupin neuronov, da dosežemo neko vedenje. Se pravi, neka povezanost smo se jo naučili in smo jo tudi deloma avtomatizirali, recimo zdaj že skoraj avtomatsko tu govorim, ne razmišljam o vsaki besedi. Če bi me kdo kaj vprašal, potem začnem mogoče iz tega avtomatizma preskočim na neko drug način. Seveda, da lahko to naredim, da je ta gospa rekla tri, ne, mora biti zadi še neka struktura. In to je recimo en tak lep posnetek naših možgan. Če bi recimo zdaj tu imeli kako opico, potem tri ne bi dobili kuščarja, torej tu imamo biologe, tri tudi ne bi rekel, pa mu lahko ne vem, kako dolgo dopoveduješ. Ne? Ampak ta struktura mora biti, ne, da nastane jezik, da vse to nastane. No, seveda, da dajmo recimo en drug primer, pa imamo tu zdaj enega kikuju vrača. Zdaj, tisti, ki niste preveč tekoči v kikuju jeziku, njegova kečuje kihuruta pomeni čudni metulj. Zdaj, on je videl tudi to trojko, pa je iz tega zaključil, da je to čudni metulj. Torej, v bistvu je to moj kolega, ne? Psiholog. No, v glavnem, mi zdaj, seveda zdaj potem za psihologe, takoj socialni psihologi, bi tako bili navdušeni na tem, zakaj je zdaj to tak, zakaj ni to drugače, ne, kaki so tu bili vzroki v okolju, da se on za metulja odločil, ona gospa pa za trojko. Se pravi, to so pa potem zdaj te naše, če bi temu rekli, ti naši psihološki konstrukti, ki jih mi zdaj tu zmes dajemo in potem si zmišljujemo razne stvari, kot so spomin, inteligentnost, delovni spomin, čustva in tako dalje. Ne, če bi mi možgane odprli, mi tega tam notri ne bi našli. Da bi zdaj imeno etiketo gor, pa bi pisalo delovni spomin. Pa bi jaz to odprl, pa bi rekel, ha, gled tu, central executive. Ne, tega ni, ne, ampak to so naši modeli in potem pač zdaj ta neurosmer skuša te modele povezati s tem delom tu na levi strani. Zdaj bom prvo povedal nekaj o inteligentnosti, čist psihološkega vidika, potem pa nekaj o možganih, ker tema je, da bi to skup dali nekak, ne?
da bi to povezali. Zato bom prvo govoril o inteligentnosti. Inteligentnost se najboljše pokaže na ta način, da se da eno nalogo. Če si pogledate, imate tu en taki pravokotnik, pa tu not nekaj manjka, tu spodi pa imate 4 ponudbe. In zdaj seveda na teh testih, s katerimi se to meri, je vprašanje, kaj zdaj tu not sodi? 1, 2, 3 ali 4? Kolegi? 2, ok. Evo ga. Tuf, točno to. No, zdaj imam pa eno vprašanje, da lahko zmijem malo vode, zmes pijem pa kavico. Kaj pa zdaj tu not sodi? To zdaj sem malo dal vam morale, ne? Tako je tudi na testi, zmeraj daš enega lahkega, potem pa začne s ta resnimi. Dobro, da ne bom do jutri tu. To je te težke, tega jaz tudi samo zato vem, ker sem si rešitev videl zadi, ki je. Ne? Mi psihologi namreč rešitve dobimo. Ne? To je... pa zato so tako brihtni. No, v glavnem, če pogledamo... presenetljiv odgovor je 1. Mislim, princip je pa ta, da se če so pokrivajo, se skup dajajo, ne? Cak, če so enake števile, tam, kjer so pa manjšni, se pa obratno pokrivajo, tako da se ta obrne zrcali sem, pa ti odpadajo, pa ti stran zamejo in tak dalje. To je, mislim, zelo komplicirano. No, to so ta zadnja vprašanja, ne, sem dal enega. Ok, tu imamo nekaj lahkega, to je nekaj za punce, ki so tu zelo slabe, to so tako imenovani testi pregibanja papirja, imate en kos papirja A4, pa ga preganete na pol, pa še enkrat na pol, pa taki košček ven zrežete, pa je vprašanje, kateri od teh 4 je ta, če bi tega tu odprli na levi strani, ne, če bi ga zopet razprli, ok? Torej, temu pravimo spacijalna sposobnost, to tu zgore bi pa bila fluidna inteligentnost. To je zdaj tudi par besed pa par modelov. Tu bi našli kaj? Tu bi našli verjetno, ne? Dvojko, ja? Ok. To je tudi res, boste videli dvojka. No, imam pa še enega bolj zahtevnega, zopet z takega, ker to se tudi stopnjuje, pa lahko to, mislim, tak, tudi v zadnji liniji teh kompleksnih nalog. Tukaj pa je enka v tem primeru. No, če pogledate skupna karakteristika temu delu inteligentnosti, ko sem prej rekel fluidna, je ta, da ne rabite nekega šolskega izobrazbe, ne rabite znat brata, razne dvojke, pač poznate, ampak lahko tudi s prstom pokažete, lahko tudi tako formo naredimo. In zato pravimo, da je to fluidna inteligentnost, se pravi inteligentnost, ki je do neke mere neodvisna od izobrazbe. Zdaj, kot model v tem konstruktu. No, zdaj pa drugi del, tu pa imate, se pravi, eno verbalno analogijo, deček proti deklici je enako, kot je belo proti, pa imate potem nekaj variant, se pravi, rekli bi verjetno črno, povezati, zmešati moštvo, pa imate barve, tekočina, vojska, množica, to je malo težje. Tu so ženske, ok, tu so ženske dost malo nekaj boljše od moških, no. Kaj moreš? No, v glavnem, potem imate recimo kako daleč od Maribora do Madrida, to so taka vprašanja informiranosti, kaj je tirada iz besednjaka, pa kaj pomeni pregovor, železo se kuje, dokler je vroče. Torej, to so pa vprašanja, ki so v inteligenčnih testih ponavadi povezana z tako imenovano kristalizirano inteligentnostjo, se pravi inteligentnostjo, ki je vezana na šolsko znanje, izobraževanje in tako dalje. Torej, zdaj bi tu lahko te inteligentnosti, bi lahko vam modelo povedal, stratomu ali kakorkoli. Ampak ena karakteristika, ki je seveda neuropsihologijo zanimala in ki je v proučevanju najbolj pogosta, je ta, da če mi te teste rešujemo, bo zmeraj znanje ali pa dosežki na enem testu nekako podobni dosežkom na drugi. Torej, če vse skupaj skoreliramo, povežemo, bomo dobili pozitivne korelacije. Torej, če ste vi tam dobro reševali tisto, bo verjetno, da boste tu pravilno odgovarjali in tako dalje. In zaradi teh pozitivnih korelacij je ideja, da obstaja nek splošen G, torej general intelligence, splošna sposobnost. To je ta osnovna ideja, ki je tu in tu zadaj not se potem
povezuje ta splošna inteligentnost zdaj z nekimi možganskimi korelati. No, če pogledamo nekaj, kaj je zdaj novejše, je pa čustvena inteligentnost, zopet eno področje, kjer so gospe in dame dosti boljši od gospodov. To je en primer enega vprašanja, z enega testa inteligentnosti, torej dobite take slike, potem pa morate določiti, kolikšna količina veselja, žalosti, strahu, jeze ali gnusa je v tem obrazu prisotna. In, ali pa v tej sliki. Torej, temu pravimo iskustvena čustvena inteligentnost, kar pomeni, da mi vidimo čustva v drugih, da jih znamo interpretirati, da znamo, da vidimo svoja čustva pri sebi, da jih znamo razbrati. Temu nasprotno je ena strateška čustvena inteligentnost, ki sta tukaj dva primera. Mislim, Marjeto je bilo vse bolj in bolj sram, počutila se je nič vredno, na to se je počutila premagano, depresivno, osramočeno, samozavestno, živčno. Ali pa drugo vprašanje, druga beseda za trajno pričakovanje zabave je optimizem, sreča, zadovoljstvo, veselje, presenečenje. To pa pomeni, ta drugi del v tej čustveni inteligentnosti pa pomeni, da mi nekako znamo čustva uporabiti v vsakdanjem življenju. Torej, če si slabe volje, se ne bo šlo to neke težke naloge, ali pa kot študent, recimo, če veš, da je familija jezna doma, ne boš prosil za več denarja, ker je neugodna rešitev za pričakovati. Se pravi, to je čustvena inteligentnost, kdaj kaj narediš v tem odnosu. In to je zdaj zadnji čas postalo relativno popularno, ker se pač zmeraj se išče v teh psiholoških preskusih nek indikator, s katerim bi lahko kaj več napovedal. In ta čustvena inteligentnost je bila, je nekaj časa veljala za dober napovedovalec menedžerjev, uspešnosti menedžerjev in tako dalje. Če bi zdaj si pogledali naslednjo stvar, potem bi si mogoče pogledali zdaj nekaj podatkov o možganih. Torej, to, kaj je zdaj tu, mi skušamo povezati s tem, kar bom zdaj pokazal. Ne? Torej, če pogledamo, zopet krasen podatek, volumen, torej ženske imajo nekaj 1100 kubičnih centimetrov, moški pa seveda 100 več. Torej, naši možgani, naš moški so nekaj večji. Zdaj, ali to pomeni, da smo bolj inteligentni ali ne, tu je, bi se rekli, zelo močna debata okoli tega vprašanja prisotna. Kar je pa mogoče zanimivo je to, da možgani porabijo približno 20% energije telesne, torej to, kaj proizvajamo, in imajo samo 2% telesne teže. Torej ta diskrepanca je zelo velika. Je pa še nekaj bolj zanimivo, da teh 20% energije, ne, če delate recimo z MRI-jem ali pa s kakršnokoli stvarjo, boste videli, da od tistega stanja, ničelnega stanja, ki ga jemljemo kot šum, je tisti, bi se rekel, dvig ob zelo močnem miselnem delu, intenzivnem razmišljanju, kot je recimo na IQ testu, mogoče 1 ali 2%, pa tudi to ne v vseh regijah. Tako da je totalno nejasno, zakaj toliko energije in kam ta energija gre. Mislim, dobro, vzdrževanje nekega sistema, sigurno. Ampak da pa je, če vzameš, da si imaš taki miselni napor, po katerem si totalno izčrpan in tako dalje, pa potem tak malo spremembe v samem tem, to je zelo zanimiv podatek in seveda mogoče meče tudi nevprašljivo luč na vse te tehnike, s katerimi mi skušamo nekaj ugotoviti o delovanju možgan. Torej, zdaj, to je neka taka razdelitev, ki je zopet modelska, se pravi, koliko imamo česa. Lahko rečemo, da so ti nevroni, ki so povezani v mikro ali pa mini kolumne, torej takšne združenja, kjer jih je notri od približno 60 oziroma 80 do 100, ti se pa potem združujejo skupaj v neke večje skupine, makrokolumne, kjer jih je tudi notri od nekih 60 do 80. Torej, to je tak podatek. Zdaj pa še nekaj zelo, mislim, to je bolj ilustrativno, da vidite, kakšen kompleksen organ je to. Najbolj zanimivo je mogoče to, ker če bi rekli zdaj povezave med nevroni, ki jih je nekje, to so sinapse tukaj, če pogledate, 10 na 14.
In če bi zdaj, vsaka sinapsa je lahko v stanju, da prepušča ali pa da blokira, če vzamemo samo ta nič ena stanje. Pa če to potem primerjamo, koliko stanj je to na makrokolumnih, to se pravi na makrokolumnih, kjer je notri 60 minikolumnov, vsake minikolumno pa je še notri 100 neuronov, dobimo eno cifro 10^3162 stanj. Različnih je lahko v nekem stanju v naših možganih. In tu spodaj je potem taka ponazoritev, recimo, če bi število elektronov, ki jih lahko stisnemo v nam znano vesolje, bi jih bilo 10^120. Da se pravi, imamo zelo, zelo kompleksen organ, bi se rekli, verjetno najbolj kompleksno strukturo, ki jo poznamo, vsaj kaj pač mi vemo. Ne? In ki jo zdaj seveda mi skušamo tu proučevati, zato ker bi se rekli tak na kmečki način skoraj, da če to kompleksnost pogledate. No, zdaj si pogledamo tu en taki posnetek tega delovanja ene takih možganske strukture in taka analogija, ki se je včasih pojavila med tem, kaj zdaj vidite, se pravi prenosi impulzov, pa temi delci in pa tem je, da je to podobno vroči plazmi, torej taki kompleksnosti strukture, ali pa množici ljudi, se pravi takemu, samo množica ljudi, ker bi vsi ljudje na svetu bili v tej množici, naenkrat tak skup, ne? Pa še teh je premalo. Moramo se še malo razmnoževati, se pravi, da bomo dosegli vse nekaj približnega. Ne? V bistvu so možgani ena struktura, ki služi za povezovanje. Največ je teh povezav in te povezave dajo potem neko tako vedenje, da se jaz tu govorim, pa da vi tam sedite pa poslušate. Se pravi, kaj smo se pač naučili v tej preteklosti. No, če bi si pogledali naslednji korak, so potem, kako mi zdaj to merimo. Kako mi zdaj to si ogledamo, te možgane, ki so tu not skriti. Dva pristopa sta tako na splošno, elektrofiziološki in pa hemodinamični. Torej, elektrofiziološki temelji na teh električnih potencialih, ki nastanejo ob prehodu informacij iz ene od druge, se pravi, da se neka prevodnost poveže, vzpostavi. Vsem sodi elektroencefalogram, to je najstarejša metoda, potem magnetni encefalogram, transkranialna magnetna stimulacija ni imaging metoda, torej z njo se ne slika, z njo se magnetna valovanja pošiljajo v možgane in se z njimi nekaj stimulira ali inhibira in se na ta način skuša ugotoviti, kje je kaj. To je taka dva stvari, se nastavi, pomf, pa se pošle to, pa se potem recimo človek roko dvigne, ker je bil pač tisti del motoričnega korteksa. Se pa ne sme to delati zdaj glede na etičnosti, 20 minut smeš mrcvariti poskusno osebo. Nekje tak je določitev etične komisije, ker se ne ve točno, kaj se zgodi, če ti to predolgo počneš. Ne? Če ne prije do trajnih sprememb, ne? Ker možgani so relativno plastični. Hemodinamični se pravi temelijo na krvi, v glavnem temelijo recimo pozitronska emisijska tomografija na tem kisiku pa na glukozi. To je delno invazivna tehnika, ker se da v to žilo se da en izotop in se potem ugotavlja z slikanjem, kaj se dogaja, kjer je več tega kisika ali pa glukoze, se pravi, kjer je večji metabolizem, tam je tudi verjetno več aktivnosti. SPECT uporablja nekaj drugega, meni se zdi, da uporablja tehneci z daljšo razpadno dobo in s tem tudi manj natančno podatke. FMRI je magnetna resonanca, se pravi, ta nič ne uporablja, to je tisti, če se bili kdaj v tistem tubusu notri, ko vas tak not potisnejo, potem pa blazna galama nastane in potem slika možgane v nekih, torej razreže jih na take slajde in potem lahko vidiš, kje se kaj dogaja. No, zadnja tehnika, ki je zadnja leta postala popularna, je NIRS. Torej, jaz bom v glavnem govoril o tem delu, pa o tem delu, ker to imamo in to delamo, tega tu, to za nas skoraj ni dostopno, ker tu rabiš ciklotron, to bi bilo, ampak to nima nobene stvari, to bi bilo, samo bi bolj treba zelo veliko investirati, da bi ta F spredi dobo, to se pravi, da bi imel neko stvar, s katero bi ti lahko stimuliral v tem stroju možgane, ne? Neki equipment, ki mora biti toliko izoliran zaradi magneta. No, tu zdaj vidite eno našo študentko,
srečno, ki lahko sodeluje v eksperimentu. Na glavi ima to EEG kapo, kjer so ti elektrode pritrjene, tu spredaj ima pa ta NIRS dan, ta blizu infrardeči spektroskop in se pač merijo neke reakcije. Zdaj, če to gledate, to je za en tipičen primer EEG-a, taka alfa amplituda se dobi. Ta sistem se pa potem takoj, ko recimo punca bi odprla oči, takoj amplituda pade in frekvenca se poveča. To je znak zelo posod viden na celotnih možganih, torej to ni nekaj takega. Ena stvar, ki se še računa, to je koherenca, to se pravi skladnost v frekvenci, v fazi kotu. Se pravi, tu vidite, tu je nekaj skladnega med temi in tu pa nekaj neskladnega. In iz te skladnosti se potem ugotovi, koliko sodelujejo posamezni deli možganov pri upravljanju neke kognitivne funkcije. No, zdaj, kak izgleda en tak eksperiment? Običajno se da, to je zdaj iz tiste Ravenove matrice, če se spomnite čisto na začetku iz IQ testa, običajno se meri EEG, recimo vzemimo zdaj, da se potem v nekem trenutku dražljaj, to je iz ene čustvenega inteligentnosti, to je iz te inteligenčnega tega, in se potem meri ta čas, neki čas, dokler oseba ne da nek odgovor in se potem ugotavlja, kakšna je razlika v amplitudi, frekvenci in tako dalje, v primerjavi z nekim referenčnim mirovalnim intervalom. Torej, kako se razlikuje električna ta frekvenca. To se dela za naloge, ki zahtevajo nad eno sekundo razmišljanja. Za naloge, ki pa zahtevajo manj razmišljanja, se pravi, če bi jaz, običajno se uporabljajo recimo bip toni, pa imaš enega z 2000 Hz, enega s 1000, pa tisti z 2000 je zelo redek, se pravi, da se v 200 pojavih pojavi 10-krat ali pa 15-krat in moraš na njega reagirati, potem se pa uporablja stvar, kjer se ta košček teh ene sekunde da na recimo 100 ali 200 poskusih, se števa s temi. Ideja je, da se pri seštevanju napake odstranijo, ostane pa tipična krivulja odgovora na en zvočni signal, redek signal. Torej, to je ideja tega celotnega sistema. Torej, ta dva načina imamo. To pa je zdaj NIRS, blizu infrardeči spektroskop, to pa zgleda takole, da se blizu infrardeča svetloba spusti skozi nek predel možganov, v taki banana obliki, in se potem z neko optodo na drugi strani vlovi. In iz absorpcije, ker to je so sama voda pa tak dalje, pa hemoglobin, se lahko zračuna, kateri deli možgan so bolj ali manj oksigenirani, torej bolj ali manj nasičeni s kisikom. In se potem dobi ena taka luškana krivulja iz tega ven. Torej, to je zdaj to, kaj mi izmerjeno uporabljamo. Jaz ne bom razlagal stvari, ki jih poznam samo tak, pač, mislim, iz literature ali pa iz tega, ker sem sam bil včasih notri v tem. Dobro, če si bi zdaj pogledali o inteligentnosti, kaj vemo. Torej, zdaj, ko so delali, torej, zemimo zdaj en eksperiment, daš, da nekdo nekaj rešuje, daš, da miruje, daš karkoli in ta človek potem nekaj časa te stvari počne in potem mu meriš vse te pokazatelje, potem lahko zračunaš recimo neko povezavo z njegovim mirovanjem, neko povezavo z njegovim spremembami v delovanju možgan, ko je reševal neke naloge in iz tega potem dobiš eno splošen pokazatelj, da bolj so ljudje inteligentni, manj možgan uporabljajo. Ali pa manj predelov v možganih je aktivnih. To je splošna ugotovitev, ki se ponavlja in zelo dostikrat ponovi in je relativno stabilna. So pa seveda male variacije, ampak v glavnem, če gre za take naloge, ko ste jih zdaj videli, se bo to zgodilo. Zdaj, zakaj je temu tako? Običajna razlaga je tako imenovana možganska učinkovitost, se pravi, bolj pametni možgani so tako že zorganizirani, da uporabljajo samo tiste predele, ki so za nalogo potrebni, vse drugo pa izklopijo. Lahko gre tudi za nekaj čist drugega, se pravi, da inhibirajo vse drugo, da je ta odnos med signalom in šumom večji. Da se pravi, da se točno izkristalizira tisto, kaj je, pa vse drugo inhibiraš v možganih, da dobiš dobre odgovore. Zdaj, eni menijo, da je to več mielinizacije vzrok,
To se pravi, da imamo boljše izolirane aksone, več špeha na aksoni, kot se bi rekli, ja? In da zaradi tega ne pride do tako imenovanih, kaj bi zdaj rekel, no, kurčlus, čist tak po domače povedano, ne? Da ne pride do teh preklopov. Je pa seveda razlag, koliko hočete. Tako da verjetno je najbolj znana, zdaj zadnja razlaga je to, kaj je tudi bila njihov članek 2007. Je ideja tako imenovane parietofrontalne integracijske teorije, PFIT. PFIT teorija domneva, da je lokacija te inteligentnosti, če zdaj tako hočete, v parietalnem delu, to je tu zgoraj nekje, pa povezana s frontalnem. Torej, ta parietalno-frontalna zanka se smatra kot ključ inteligentnosti. Parietalno-frontalna zanka je tudi prisotna v vseh delovno-spominskih nalogah. To se pravi, jaz zdaj, ko vam govorim, imam non-stop nekaj v mislih, se pravi v glavnem fonološko zanko, ki mi generira besede, prikliče iz delovnega, torej iz trajnega spominja neke podatke in to gre. Torej, to je ta delovni spomin, ki je zelo kratkotrajen in ima zelo omejeno kapaciteto. In to bi naj bil tudi ta znak, ker tu imate zdaj ta področja, ki so in ki bi ne bila. Temu nasprotje je ena druga teorija Duncana. Torej, to so, ker so se tako skregali med sabo, ima vsaka skupina svojo revijo. Oni imajo korteks, ti pa imajo intelligence, pa še nekaj. In se torej se ne marajo. Duncan domneva, da je center inteligentnosti v frontalnem korteksu. Frontalni korteks je ta, ki vsem odloča. Je pa res, da je frontalni korteks prisoten skoraj v vseh aktivnostih našega delovanja. Več ali manj. Torej, v ustvarjalnosti so mogoče 50 študij, ki je totalno različne dobla podatke, so v glavnem vse doble, da se v frontalnem korteksu nekaj dogaja, torej v tem frontalnem režnju. Tudi recimo teorija teh naših odločitev v čustveno spornih situacijah, Damasio, teorija, te sensory marker teorija, je v tem, da to, če je ta orbitofrontalni korteks poškodovan, ljudje ne vedo točno, kak bi se v nekih določili in potem čudno reagirajo. Tudi schizofrenija, druge stvari, kažejo neke znake povezanosti s tem. Ampak jaz se s tem ne ukvarjam, tako da bi to samo mogoče rekel v ilustracijo. Dobro, to je zdaj mogoče bolj tehnični podatek, da so eni na levi, drugi na desni strani, svetli so pa bilateralno. Torej, v glavnem, ta teorija je sicer super, ampak zdaj so pa naredili seveda to testirali in so rekli, ok, dajmo zdaj pogledati, znamo tu zdaj nekaj brihtnežev, pa dajmo to zdaj povezavo narediti, pa videti, kaj se zgodi. Pa so naredili eno tako študijo v ZDA, pa eno je naredil kolom v Španiji, približno ista stvar, zmeriš inteligentnost, vsi ti inteligenčni testi konvergirajo v NG, se pravi, kar je seveda pričakovano, in z druge strani je isto bilo v Španiji. Zdaj so pa to povezali, ampak razlike so velike. Samo mogoče 10% področji, ki imajo, so pri Amerikancih bili povezani z inteligentnost, je bilo tudi pri Špancih. Kar seveda takoj zastavlja vprašanje, kako je lahko to sploh mogoče. Torej, imaš NG, ampak ameriški možgani se tak zasvetijo, recimo, španski se pa čist drugače zasvetijo, ko ga daš v tisti, to je delano z MRI-jem. In tako, da ta PFIT teorija je zdaj nekako, bi se rekla, tak vprašljiva. Je pa nekaj, da se pa, kar pa je zelo zanimivo, spacijalna sposobnost dosti bolje prekriva kot G. Torej, to je ta prostorska sposobnost rotacije, to je tisto, če se spomnite, tisti test, ko so bili tisti stvari s pregibanjem. Veste še tisto, ko so bili tisti listki, pa si pregibal, pa si mogli. Torej, ta spacijalna sposobnost se pa z gejem mnogo bolj, pa se pač z temi možgansko aktivacijo mnogo bolje prekriva. Dobro, to bi zdaj bilo, to je zdaj taka situacija, kje smo trenutno leto 2009, meni se zdi 2010, tu nekje so te zadnji podatki bili torej zbrani. Je pa res, da je za inteligentnost od vseh konstruktov psiholoških še najbolj ustrezna neurorazlaga prisotna. Za osebnost, za čustveno inteligentnost, za ustvarjalnost dobite, vsaka študija kaj novega da. Pa se potem pač nekako interpretira. Dobro, so ženske bolj neumne kot moški.
Ok, tu je nekaj podatkov, nekaj takih je, ki jih poznate, Rushton recimo zelo znan. Nekaj študij, ki se zdaj zastavlja vprašanje, ali je splošna inteligentnost, se pravi G, pri moških večji od žensk. Rekel bi tak, politično rečeno je ni, ne? Torej ne možeš reči zdaj to, ne? Ampak tak, če pa gledaš zdaj te podatke, pa so ugotovili, da bi bilo morda, če vzame zelo veliko populacijo, ko vidiš tu okoli 46-50 tisoč ljudi, da je nekje 4 pike razlika, 3 pa nekaj. In te 3 do 4 pike bi naj bile tistih 100 gramov. Vidim velike nasmeške na moških obrazih. Ja, zdaj nekaj karakteristik mogoče, če bi rekli, je tako, da so te razlike prisotne predvsem na testih, ki so zelo zasičeni z G, ne, se pravi z teh splošnih testih, so pred puberteto v korist deklic in po puberteti v korist dečkov. Torej, to je ena taka karakteristika. Kar bi lahko reklo na neko hormonalno spremembo in tako dalje. Druga karakteristika je v variabilnosti. Torej, čeprav smo mi, zdaj vzemimo malo tak bolj IQ, je pa seveda v obeh delih, se pravi med temi, ki so zelo neinteligentni, se pravi tistih 3% spode, pa med genialnimi največ dečkov, 4:1 približno. 4 dečkov na eno punco pride. V tem delu pa tudi v ne delu, bi se rekli, nesposobnosti. Zdaj, specifične sposobnosti, ženske so boljše na besedni fluentnosti, to je ena taka stvar, je, meni se zdi, v vseh teh starih religioznih krigah, vedah, pa židovskih, je to, da ko je Bog delil besede, je 9 delov dal ženi, enega pa moškemu. Torej, to je običajno, torej, to niso rabili niti MRI-ja, to so že vedeli pred 3000 let, no, mislim, tak da, nikaj. Bolje prepoznavajo obraze, čustva v obrazih in pa tudi imajo dost višjo čustveno inteligentnost. Moram priznati, da ko smo mi delali te teste pri nas, torej na naši fakulteti, zdaj lahko, da smo bili malo biased, kot se temu reče, pristranski, ker so pri nas fanti zelo čustveno neinteligentni. Torej, zdaj to ne morem na Slovenijo posplošiti, lahko je to samo pač karakteristika nekdanje pedagoške pa zdajšnje filozofske, ampak to bi težko rekel. Torej, 9 pik, kar ni običajno. Je, 3 pike so, 4 pike so, ampak 9 pik je zelo, zelo dosti za populacijo. Lahko tudi, da je to izbor učitelja ali kakorkoli, ne vem, to bi težko rekel, ampak je neka stvar, ki bi jo bilo treba raziskati, pa je nismo. Je pa to ta razlika prisotna posod, pri vseh kulturah, vseh starostih, je pa še nekaj, mi moški imamo full feeling, da smo zelo dobro v čustvenem prepoznavanju in tem. Torej, precenjujemo svoje sposobnosti tak, da se kar, mislim, kadi, medtem ko ženske imajo zelo realen odnos do tega. Druga stvar, torej v spacialni rotaciji, v tej prostorski mentalni rotaciji smo pa mi dosti boljši. In to je eno področje, kjer se zdaj zelo raziskuje, kaj pa zdaj to pomeni, kaj za tem stoji, zakaj je to, se da to spremeniti, je kaj takega možno. No, da bi malo pomiril tudi publiko žensko, testi so konstrukti. In jaz lahko sestavim test, kjer bom inteligenten 200 imel, pa ženska samo 50 ali pa ravno obratno. In torej testni konstruktori inteligenčnih testov so se zmeraj trudili, da bi dobili teste, ki jih ne bi rabili imeti žensko pa moško lestvico. Pri recimo osebnostih imate to delitev, pri IQ-ju ne. In kak daš teste not, tak pač potem narediš na koncu, da vržeš tisto ven, kaj pač preferira eno skupino. Kaj mogoče ni prav, ker je to zelo težko potem proučevati. Je druga, tretja stvar, ki pa je tudi, oziroma ta zadnja črtica, ki tu je, to pa je, da je moških več v vrhunskih matematikov, šahistov in skladateljev. Torej, jaz, če tako pogledam preteklost, ne bi našel skladateljice. Torej, ne za izvajalke, ampak skladateljice. Torej, to je ena stvar, kar je tudi ena razlaga, ki jo bomo potem skušali. To je pa ena ameriška študija,
ki je bila delana na SIT-ju in sicer kakšne so razlike med matematično naravoslovnim dosežkom in pa verbalnem in pa dosežki na verbalnem področju med moškimi in ženskami v ZDA delano od leta 81 do leta 2010. Tukaj vidite, tu je leto, tukaj pa vidite tiste skupine, ki so dosegle 1% najboljših rezultatov in sicer je to število dečkov na deklic. Torej leta v primerjavi z povezavo. Torej, ker computation, torej računanje te, bi se rekli, gre v sami celici, medtem ko pa tista povezava pa je potem v mielinu, v tem, ko se torej ta informacija prenaša. Torej, to se ne ve natančno, kak je to. Je pa tudi ena druga stvar, to je samo ena študija, kar je seveda zopet zanimivo, da je pa korelacija bele substance z IQ-jem pri ženskah, sive substance z IQ-jem pa pri moških. Ampak to je samo ena študija, ki ni bila ponovljena in bi jaz pač to sem jo toliko samo informativno vključil. To smo mi delali ene stvari. Pokazalo se je, da tisti prvi odziv na nek slušni, oziroma vidni dražljaj v glavnem na slušni, ne v taki meri, ki bi ga lahko pripisali temu zaznavnemu registru. Zaznavni registr, če hočete, je to, če jaz recimo luč gledam, zaprem oči, jo še zmeraj vidim. To je en odmev neurona, neuronske te povezave v možganih, da je ta pri ženskah dosti bolj učinkovit. Zato imajo tudi večjo vidno polje in to. Zdaj razlage so potem seveda tako izbiralec, lovec in tako dalje, kaj je tudi ena od teh razlag, ki so. Torej zelo specifične, bi se reklo, se najdejo specifične spolno vezane aktivacije možgan pri bolj inteligentnih in manj inteligentnih se najdejo med ženskami in moškimi. V glavnem se ta neuralna učinkovitost, ta hipoteza realizira samo pri moških na tistih testih, ki so recimo bolj na katerih so moški boljši, se pravi spacialnih, pri ženskah pa na tistih, kjer so one boljše, recimo na nekem verbalnem memoriranju. Teorija Geschwind-Galaburda, to je ena teorija stara, ki je nekaj časa bila zelo in patologija vrhunskosti. Mi moški bi naj bili zato tak brihtni ali pa tak tumasti, ker bi naj kot fetus dobili preveč tega testosterona in bi naj nam zaradi tega levi možgani bili malo defektni in bi zaradi tega razvili bolj desne in bi zaradi tega bili boljši v teh področjih, ki zahtevajo vizualno znanje, matematika, šah in pa recimo spacialne rotacije ali pa glasba. To je ena razlaga, patologija vrhunskosti.
ki bi to ne bila. Je pa seveda bil sem eni zagovor od doktorske, kjer je bilo vprašanje o neki hipertenziji pri otrocih, pa smo potem vprašali, kaj pa, kdo je pa ima seveda več in je zdravnik rekel, ja, meni se zdi, da samo vnetje jajčnikov je pri ženskah večje kot pri moških. Na vseh drugih boleznih pa smo mi in najbolj tole vodilna rasa, se pravi, pa skupina. No, no v glavnem hočem pač povedati, da je to ena karakteristika, ki je sigurno jo je mat kot neka možnost. Teorija lovec-zbiralec, evolucijska teorija, torej teorija lovec-zbiralec, mi se orientiramo po straneh neba, ne? Kaj je normalno, če smo lovili, smo mogli tisto žival, kaj smo jo pač dobili domu prevleči enkrat in če ne bi vedeli, ki smo doma, bi bilo nerodno za familijo. Medtem ko se ženske bolj po nekih markerjih v naravi orientirajo, kaj jaz vem, zdaj grem tu ravno, potem tam zavijem pri onem iPadu desno, pa sem že pri Gucci torbici, recimo. Ne? Mislim, to je orientacija ženske po nekih krajevnih znakih, ki bi naj bila. Evolucijska teorija tudi, ker so ženske bolj pač zmeraj še usmerjene v vzrejo in vzgojo otrok, je zaradi tega tudi pri njih naj bila ta sposobnost zaznavanja večja, ker morajo videti nevarnosti, morajo videti tiste rastline, ki jih zbirajo in tako dalje. Torej, da ne zagiftajo familije, ne? Saj ne hote namenoma je potem že drugače. Torej, zdaj smo pa v tem zadnjem delu in sicer ali se inteligentnosti lahko naučimo. Torej, tukaj imate en tak lep primer Nürnberškega trihterja, se pravi, kot vidite, cak not, pa se not vlije, pa je stvar rešena. Lahko rečem, da je ta ideja o spreminjanju postala aktualna takrat, ko so ugotovili, da ta plastičnost možgan, ki se je prej misla, da je nekje s 5 leti vse končano, ko sem jaz še hodil v šolo, se pravi, ne predavati, ampak ko sem sedel, tako vi tam pa poslušal, so rekli, torej to je plastičnost, je takrat končana in če ti cigl pade po 5 letu na glavo, si pač nastradil. Ne? Zdaj, danes, mislim, da je ena študija bila prva, ki je tak bila, je bilo iz tegale londonske univerze, kjer je ta Maguire ugotovila, da je tudi pri odraslih razlika in sicer londonski taksi driverji imajo večje hipokampuse kot londonski ne taksi driverji. Hipokampus za orientacijo. Ne? Se pravi, to se ni moglo zgoditi, ko je bil 5 star, ne? Ampak se je to moglo kasneje zgoditi, ko pač je postal taksi driver, se pravi, da se mu je to povečalo. In od takrat so številne študije, ki to potrjujejo, predvsem na področju glasbe, to je 5-minutno vajanje klavirja en teden vam spremeni volumne v teh delih, ki so za to motoriko in to odvisni. Ena zelo znana stvar je bila žongliranjem 3 žogic. Če se to naučiš, se ti volumen v določenih delih možganov poveča, ki so za to motoriko potrebni. Torej, zelo majhna intervencija spremeni, se pravi, nič ni izgubljeno, se zmire se da kaj narediti. Ne? To je tista sporočilo in iz tega so seveda takoj nastale razno razni poskusi, kako bi zdaj to spremenili. Zdaj, če pogledamo samo učenje, to je zdaj ena taka povezava, sinaptična poka med dvema nevronoma in zdaj to samo učenje povzroči spremembe. In te spremembe so velikost in teža korteksa, spremeni se kemija, torej prevodnost in druge stvari, velikost nevronskih celic se spremeni, torej te sinapse se odebelijo in spremenijo. Potem imamo sama struktura, se spremeni, seveda, če se to vse spremeni, več sinaps nastane in na koncu zadnja ugotovitev, tudi nevroni se novi nastanejo, kar je seveda zopet, bi se rekli, tolažba za vse nas alkoholike, ki zgubimo ogromne količine tega. Ampak tudi, če nič ne pijete, meni se zdi, da je blazen propad nevronov vsak dan po nekem določenem obdobju starosti. Ne? In zdaj, če pogledate, imate tu lepo nevronček, ki se je od, bi se reklo, fetalnega stanja razvil tu nekje do 14 let. Se pravi, to je nastalo, razvejalo, zgradilo z učenjem, spreminjanjem in tako dalje. Ok, dajmo si zdaj pogledati nekaj mnenj. Torej, ta ideja, da se da to spremeniti, je čisti ne
do leta 70. Potem je bilo nekaj zmesnih poskusov, Mozart efekt, o tem sem tudi enkrat tu predaval, meni se 2 leti nazaj na teh sinapsa, ko je nekaj organizirala. To je en pojav, da se, če poslušaš Mozartovo sonato 448, ki traja 8 minut, 15 minut zatem poveča sposobnost, sposobnost spacialnega razmišljanja. In iz tega je potem nastala prava velika gužva, ker to je bilo v Science objavljeno ali v Nature. Je pa potem zdaj leta 2010 šel en članek Mozart efekt, pomišljaj Šmozart efekt. No, tak nekaj takega. No, kakorkoli, potem je pa zdaj ta novejša struja z Jegi, Klingbergom in to skupino, ki so ugotovili, da se to da narediti. Trenirali so pa delovni spomin. In uporabili so nekaj takega, če zdaj pogledate sosledje. Imate 2, 3, 2, 4, 4, 4, 3, 5, 3, 5. Vsaka številka se ti pojavi za recimo eno 500 do 700 milisekund, pa potem je 300 milisekund miru, pa se naslednja pojavi, pa naslednja pojavi, pa to. Tvoja naloga je recimo v tej najbolj enostavni obliki, da ugotoviš, če je ta številka enaka tej, naslednja, ko ta zgine, se pravi, to je zelo lahko, potem da ugotoviš, recimo, to je malo težja varianta tukaj, če je ta številka enaka eni pred to. Se pravi, v tem primeru rečeš, stisneš gumb, pa rečeš, da je. Štirka ni enaka, štirka ni enaka, štirka je enaka, trojka ni enaka, petka ni enaka, trojka je enaka, petka je enaka in taki so sledi dobiš. To zelo lahko stopnjuješ do te mere, da imaš recimo 5 nazaj, se pravi 1, 2, 3, 4, 5, pa da ugotoviš, ali je ta enaka tej. To so delali in to so trenirali. Trenirali so 15 tednov in so dobili neke dvige v inteligentnosti. Kolega Owen je pa delal na približno 11.000 je bil vzorec in so delali na BBC-ju eno, en trening, taki računalniški trening, kjer so vse uporabili, vse možne stvari, kaj se pač danes uporablja od spominskih do teh. 11.000 ljudi je sodelovalo, seveda to je zdaj čist drugačen pristop, ker ni taki mikro pristop, ki ga uporabljaš v laboratoriju, kjer verjetno so pač eni delali samo mogoče 2-3 dni na tem, drugi pa malo več in on je ugotovil, da nič ni. Torej nobenih efektov na tej veliki populaciji ni bilo. Potem imate še eno študijo iz leta 2010, kjer kaže torej en taki review, kjer kaže to in imate potem tudi varianto. Torej, zdaj, če pogledamo, vse te stvari merijo na vedenje. Ja? Se pravi, jaz nekaj treniram, pa to potem misli, da bo v možganih se zgodilo. Imaš pa drugo varianto, da delaš direktno z možgani. Se pravi, da možgane različno stimuliraš, da bo nekaj nastalo. Temu pravimo neurofeedback. Neurofeedback se največ uporablja v zdravljenju teh motenj pozornosti pri otrocih. Namesto nekih pomirjeval imate neurofeedback. Neurofeedback je čist v bistvu enostavna tehnika, karkoli pač uporabite kot pokazatelj nevralnega delovanja, EEG ali kaj pač podobnega. In potem to pokažete respondentu, ta to gleda in more z nekimi svojimi miselnimi procesi spremeniti barvo na ekranu, da se nek del aktivira, deaktivira. V glavnem se skuša doseči eno sproščeno alfa stanje. Je pa seveda za ustrezne spremembe, to ne gre tako hitro. To je približno 400 seans ponekod bilo potrebnih, da je prišlo do sprememb. Teh študij je predvsem v teh specializirani nekaj, nekaj študij pa tudi zadnjih, kjer skušajo to uporabljati v namene dvigovanja inteligentnosti. No, če bi zdaj še pokazal naši dve zadnji raziskavi, eno smo usmerili v splošno inteligentnost, hteli smo dvigniti fluidno inteligentnost, imeli smo, to je delovna skupina, 30 ur treninga, 14 oseb, je bilo samo, ker to je zelo neprijetna stvar za študente, ki smo jih seveda pridobili z velikim interesom, so sodelovali zaradi znanstvenih kreditov, ki jih za to dobijo. In imeli smo potem eno aktivno kontrolno grupo, ki je približno isto delala komunikacijskega treninga, torej to, kaj naj ne bi bilo povezano, tu je bilo nekaj več, isti IQ, kot vidite, torej to smo zelo izenačili. Delali smo tudi v istem menstrualnem ciklu, ker je bilo toliko žensk, torej menstrualni cikl blazno vpliva na delovanje ženskih možgan. Torej, če hočete kaj reševati, samo delati v obdobju menstruacije. Takrat je hormonska struktura nizka, imate malo aktivacije in takrat se skoraj tako dobre kot moški v razmišljanju.
vseh drugih, ja no res, to se kaj za jaz naj. Vse drugo, vse drugo, kaj pa je potem, ko to nastaja, tisto pa potem pride do večjih teh stvari, ki niso tako ugodne. Torej, delali smo Ravenove verbalne analogije, prostorsko rotacijo, neposredno pomnenje, in delali smo neuroelektrične in hemodinamične vzorce, ki smo jih testirali pred in po. Zdaj, če pogledamo trening, torej zdaj si pogledajte trening, to zdaj gledajte, to si zdaj zapomnite, kje je kjera to ta puščica, to je bila ena taka naloga. In to je zdaj 30 sekund gori in potem bo prišlo vprašanje. To smo z njimi delali, imeli smo več variant tega, to je taki memory trening, in zdaj, če si to vse tako lepo skušaš engramirati, kako dolgih je lahko 30 sekund, ha? No, zdaj pa je bilo, torej to je levo spodaj. Kje je puščica levo spodaj? Levo dol. Levo dol, ja. Kje je? Tam, ko je piše. Ja, tam, že ko piše, tam je bila ta, kje je par? Spodaj je kaže, od levega. Ja, kje je par? Kje je ta par? Tip. Ja, A1, A2, B3, B4. A3. Dobar odgovor. Evo, vidiš. Moški, ne? Ja. Dobro. Potem smo imeli eno drugo serijo nalog. Te so bile take, torej to je vse meri na delovni spomin. To so bile take naloge, kjer si ti videl neke elemente ali besede ali znake. Element se pokaže recimo ločen čas, zgine, se pokaže drugi, zgine, se pokaže drugi, od 3 do 5 elementov in potem se pokaže navodilo naprej ali nazaj. Če je navodilo naprej, potem moraš povedati, kje je tisti element, ki se čez 30 sekund pokaže, v tej vrsti, ali pa, če je nazaj, kjer je, če od zadaj greš, kje je ta element. No, zdaj bote videli. Mislim, zdaj da ne komplicira tu vam. Torej, to je zdaj si gledajte, skušajte si vsakega zapomniti, kje je. To so denarni simboli. Franka nisem dal gor. Zdaj pa je naloga nazaj. Zdaj bo pa prišel element, pa boste imeli, zdaj torej morate to držati spominu. Delovni spomin dela, kje je euro, če je nazaj. 1, 2, 3 ali 4. Ok, vidite, euro je, če gledate od zade, 1, 2, 3, 4. To so bile vaje, ki smo jih delali v tem času in še ena vaja je bila, to pa tista Jegijeva vaja, tako to zdaj izgleda, 7, 8, 7, se pravi, tu rečeš da, tu rečeš ne, tu rečeš ne, tu rečeš, kaj jaz vem, tu rečeš da. No in zdaj, če pogledate, bi bilo tak, ne? Tu rečeš da, tu rečeš ne, tu rečeš tudi ne, tu rečeš tudi ne in tu rečeš da. Ne? Ker se pravi, ta je predhodno. In to so bile te vaje, ki smo jih delali približno 15 tednov, uro pa pol na dan. In smo merili pred in po in zdaj so rezultati, torej aktivna kontrolna ni razlik, to smo tak ali tak pričakovali, tu pa je nekaj razlik. Torej, če pogledate, to je delovni spomin. Delovni spomin je to, ko vam jaz recimo berem številke 3, 4, 5, vi jih morate v istem vrstnem redu ponoviti. To je en tak pokazatelj. Ta se je dvignil od pretesta na podtest za približno 1,5 številke, kar je veliko, kar je pomembno. Ravenove so se najbolj dvignile, te so se skoraj dvignile za 4,5 točke. Kar je skoraj ena standardna deviacija, kar je tudi pomembno. To je PFC, to so tisti paper folding stvari, te so bile pomembne malo manj. Verbalne analogije, to je tisto otrok proti temu je to kot proti onemu, pa se niso v tej meri dvignile. Torej, na tem področju so bile razlike pomembne. Zanimivo pa je tudi, da se je, torej, če zdaj pogledam theta spodnja alfa, theta vas naj zanima, to je znak delovne spomina, to je zdaj test. To je pari test, ali post test, če hočete. In to so zdaj aktivacije možgan, merjene z EEG-em in če pogledate, se je celotna situacija spremenila v tej meri, da se je v bistvu ta pattern, torej ta vzorec, ki je tu na koncu, pojavil tukaj že po 4 sekundah. Torej, povečala se je hitrost nekega odgovarjanja. In pa v pozornosti se je inhibiral frontalni del totalno. Torej, central executive je bil v tem času do neke mere inhibiran. V področju alfa pa vidimo mogoče najbolje zanimivo to, se pravi, totalen prenos v senzorni del in prehod iz tega senzornega dela, to je ta senzorni parieto-okcipitalni desni,
v levi del. Torej, zelo velike spremembe so se zgodile tako v možganski strukturi, v možganskem funkcioniranju, kot tudi v torej, vedenskem. Oksihemoglobin, torej tu se vidi, kaj se je zgodilo, od pretesta na podtest se je izenačilo delovanje leve in desne hemisfere v frontalnem delu. Torej, leva, ki je bila prej manj aktivna, se je povečala, desna, ki je bila bolj aktivna, se je znižala in postala neka enotna dejavnost te frontalnega dela. To je dokaj zanimivi rezultati. Seveda mala skupina, pa to lahko bi zdaj kritizirali, ampak to. Trening specifičnih sposobnosti. Torej, mi smo si zastavili vprašanje, ali lahko mi pri ženskah spremenimo ta spacialni faktor. Torej, če ga ne moremo spremeniti, potem je to odraz neke nespremenljive strukture v možganih, če ga pa lahko, pa verjetno bi se dalo kaj narediti in bi verjetno bilo tudi to željeno uporabiti. Za trening smo uporabili 20 ur urjenja in sicer origami smo uporabili kot trening, to je ta japonska umetnost zvijanja papirja. Tu imate ene začetne gibe, ene začetne pregibe, potem imate pa neke teže naloge, ki so imali recimo tulipana, ali pa kar pomeni 75 pregibov za zmaja v letu. Moram reči, da tega niso končali, so pa enega 45 pregibnega konja naredili. Čeprav včasih nisi vejo točno, če je to res konj. A kakorkoli. Torej je bil trening, ki smo ga delali. Moram reči, da se ta trening v Združenih državah veliko uporablja za učenje geometrije in matematike. Torej origami kot ta sredstva. Ima tudi zelo, če bi je kak matematik, tu ima tudi zelo zanimive povezave za matematiko. Torej ogromno je literature na to temo. Jaz tak tega ne razumem, jaz se bolj znam pač kot paper folding, nič drugega. Ne? In zdaj smo torej dali take stvari, torej kaj zdaj, tu smo jim dali navodila, kak ne recimo naredijo najbolj znano obliko zmaja, ali pa kar je sve težje, dali smo jim pregibano list in iz tega potem naj nekaj naredijo, da te pregibe ponovijo, da vidijo, kaj se da z tega narediti. To so bili potem v višjem nivoju tega treninga, torej 20-urnega treninga. Dvig po treningu je bil za 2,1 točke, kar je pomembno, pol standardne deviacije. Sprememba v možganski strukturi je bila pa, torej, to so bile pred treningom, to so bile po treningu, spremenilo se je to, da so frontalni režen izklople in so, torej same ženske so se delovale seveda, in so vklople s kontrolno skupino tudi, to je tudi bilo vse tako narejeno, in je bil ta parieto okcipitalni del zelo povečan. Najbolj zanimivo, torej totalna dezintegracija frontalnega dela pri tem in pa velika integracija inter- in intrahemisferične povezave s parietalnim delom. Zdaj, tu spodaj v ilustracijo bi vam pokazal moške in ženske, ki imajo visoko sposobnost torej te prostorske rotacije. To so moški, ko rešujejo eno nalogo, in to so ženske. Čist iste rezultate dosežejo. Torej, dosežejo recimo 13-14 pik na nekem testu ali pa 25. Ampak totalno drugače aktivirajo možgane moški kot ženske. Vidite, ženske, bi se reklo moški, delajo v nekem senzornem gestalt principu z bottom-up strategijo, ženske pa top-down, se pravi, sekvenčno. In mi smo zdaj mislili, če s treningom bomo to dobili, to smo pričakovali, smo pa s treningom dobili totalno moške možgane. Tako da bomo zdaj nehali s temi treningi, da bomo ohranili prednost. Torej, zadnja taka stvar je, ženske, nič ni za vas zgubljeno. Ne? Ok, hvala lepa. Torej, hvala vam za predavanje predstavitev, pa mislim, da je odprtih kar nekaj tem, na katere bodo sledila vprašanja, tako da kar prosim za vprašanje. Bom jaz. Ok, jaz se bom mogoče, bom jaz začel, no, kaj se bodo potem. Jaz se mogoče vrnil na tisti prvi del, ko ste govorili o nekak funkcijah, oziroma uporabi možganov. Ne, ste rekli, da jih uporabljamo, da 20% človekove energije nekako vzame delovanje možganov.
Zdaj, mogoče najprej zanima, je to nekak poprečje, ki ga držimo, pa se na to orientiramo, koliko jih bomo uporabljali, ali ne, ali se to, ali to, ali to niha? Možgani ne, možgani imajo to energijo skoraj, torej, če gledate mišice, ne, če zdaj recimo, zdaj, ko sem si po nogo poškodoval, če laufaš, te na enkrat začne bolet, ne, se pravi, ni več, ne, da, ne dobiš več energije. Možgani pa dobijo karkoli je, je pa tudi reč, če takoj malo jim zgine tega, ne, so takoj pokvarjeni, ne. Torej, prije takoj do izgube, do tega, se ne vem, koliko je tisti čas, bolj mogoče kakaj medicin zvedel, ki je potreben, da prije do trajnih okvar, ne, pri poškodbah recimo. Mišica to ni do te mere tako odvisna. Ne. Torej, to je to, je pa mogoče ta, teh 2%, torej teh 20%, zdaj zadnja taka hit je, ki se tudi ta križ, ki se tako kregajo med sabo, je, to so ti MRI-evci, default mode of brain functioning. To se pravi, to stanje, ničelno stanje. Torej, ker v MRI-u je ničelno stanje šum. In od tega šuma ti računaš, koliko se zdaj dviguje ali znižuje. Zdaj so pa ugotovili, da ima ta šum nek cikl. In ni tak ničeln, ampak je neko delovanje, ki se točno ne ve, za kaj gre. No, mislim, to samo toliko. Okay. Jaz sem želel na to navezati mogoče vprašanje. Ne, dosti krat se govori, da ko smo pod stresom, kar je verjetno tudi zelo možganska posledica, ja, ne, da zaradi tega ne vem, zbolimo, da, so, ne, da možgani takrat jemljajo energijo, mogoče drugim to ni. Ne bi vedel, mislim, ne bi lahko, ne bi, res ne bi vedel. Ne. Okay. Ker če je tak, ne, potem jaz ne recimo razmišljal eno tak karikaturo, ne o te predvsem ženske tukaj reči resno vele, ko ste potem na nadaljevanju rekli, ne, da bolj ko smo inteligentni, manj delov možganov uporabljamo. Ne. Ja, pri neki nalogi, ne, to je treba povedati, torej, pri tisti nalogi, ki je recimo ki je inteligenčnega testa. Ne. No in potem recimo, ne, karikatura bi lahko, da naprimer, če privzamemo to šalo v blondinkah, ne, da naprimer so blondinke zato tako suhe, ker pač uporabljajo več delov možganov in s tem več energije. Ja, ni tega nihanja, to je tak, ne, to je relativno. 18% skoraj da porabijo za vzdrževanje, če hočete, non-stop. Torej, to je zelo dosti energije. Ne. Ampak tudi vprašanje je, zdaj, če narava nam je dala te možgane, ne, zdaj vprašanje, če je to dobro, da nam je to dala, ne, zdaj to je zdaj drugo, če to zaraslo, nekaj pomeni pozitivnega, ampak so pač zelo veliki konzumenti. Ne. In to so tudi edini organi, ki se še nekako razvijajo, poleg mogoče malo roke, se ne vem, biologi bo verjetno več vedeli o tem. Ne. No. Ja, vem, samo mislim, zdaj, če evolucijsko gledaš, če je to zdaj nekaj zaraslo, dobro, če ne bilo boljše, da tega ne imeli. Ne. Ja, no, samo videli, če ne, mi, jaz ne več videl, ampak čez nekaj časa se, prosim. Rad bi se trenutek obregnil tiste neurorazlage, ki ste jih omenjali, jaz ne vem, koliko se vi kar strinjate s tem, pa koliko vi kar razmišljate v tej sferi, ampak mene nekaj bega. Če ti neurostrokovnjaki pravijo, da obstaja neurorazlaga za razlike med moškim pa žensko. Oni že po defaultu vzamejo neke kriterije za moškega pa žensko. Ja, to je problem. In potem obstajajo izjeme, s tem se vsi strinjamo, kako potem neurorazlaga izjeme, da to ni več ženska, potegne hlače dol, ne vem kako. Ja, ta problematika pri teh medspolnih, to je problematika, se pravi, kako določiti spol oziroma kako ugotoviti, katera je spolna orientiranost. Torej, mi delamo, zdaj, če čisto tako odkrito rečem, mi delamo z vprašalnikom, ne? Kar ne vlečemo zdaj, torej hlač dol, no, mislim, ker imamo dokaj žensko populacijo, pa tudi, če bi moški, mislim, ne je bilo dobro. V glavnem, torej, delamo z vprašalnikom, je pa seveda tudi to tak, ne? Torej, zdaj, če mislite o homoseksualnosti, o vseh teh, torej tu v teh, se rečem, v tej raziskavah, v tem je ogromno sivine, ne? Ampak kljub temu pač vzameš neko stvar, torej, mi smo delali vse te raziskave, zdaj, če gledam za ženske, smo delali, torej, to prvo, ko smo primerjali, smo delali v menstrualnem obdobju, 1 do 6. Vprašali smo, ali imate menstrualni cikl normalno,
ima tudi izjemno hormonalno stanje, ne? In bi potem pač potegnili neko povezavo, kaj med tem hormonalnim stanjem in njeno izjemnostjo v odnosu do siceršnjih kriterijev. Mislim, ni tu tipična zamenjava vzroka in posledice? Glede, raziskovanje pa znanost je zmeraj taka, da nikoli ne da končnih odgovorov, ne, da bi zdaj rekel. Sigurno je ogromno kritike na račun tega in mislim, osnovni problem je dejansko v tem definiranju, torej jaz vidim ta problem v tem definiranju spola, torej kaj zdaj to je, in pa druga stvar je v tem, da jemlješ konstrukt, torej inteligenčni test, ki je konstrukt, ki so ga sestavili ljudje in so ga sestavili za to kulturo, so ga sestavili moče moški, ženske in so ga torej potem tudi priredili. Torej, tako da to je velik, velik problem takega raziskovanja. Tega se zavedam, ampak to je pač posod. Nikoli pri tako kompleksnih sistemih boš zelo težko dobil torej enoznačno odgovor, ne, na neko vprašanje. Zato so tudi razlike tako velike. Tukaj je. Mene bi zanimalo, če smo kaj raziskovali vrečanje sposobnosti skozi sanje. Ne, nismo delali tega. Mi bomo zdaj eno serijo raziskav delali, če bo študenti hteli, kar ne vem, zdaj ne vem kako bo, da bi delali z neurofeedbackom. Torej, radi bi z neurofeedbackom, zdaj imamo približno, kako bi naj možgani delovali, če pač bi naj bili pri nekem testu uspešni, pa bi radi z neurofeedbackom to spremenili. Moram reči, da neurofeedback smo nekaj uporabljali, ampak nekaj, torej, kaj je problem pri teh študijah je, da imaš zelo majhen numer ljudi dobiš, ne? In druga stvar je, da je to zelo dolgotrajno. Tako da bomo eno leto to probali pri študentih delati, bi moglo biti enih najmanj, po mojem, enih 30 seans, da bi dobili to in potem videli, če se bo kaj spremenilo na teh testih s tem neurofeedbackom. To bi delali kot direktno proces. To je zdaj ideja, ampak bomo videli. Kar sosedo bi dal. Mogoče odgovor na vaše vprašanje delovanje možganov in zdravje. Etolog Konrad Lorenz, ki se sicer dosti ukvarja z etologijo ptičev, je tudi ugotovil, da se neka čustvena stanja, kako je to povezano z inteligenco, vsekakor vplivajo na zdravje oziroma na poslabšenje znanosti, za kar je dobil tudi Nobelovo nagrado za medicino. Vprašanje za kolega Norberta pa vse je za zaupati najprej vsem tem meritvam. Stefan Gult je napisal eno lepo knjigo Zamera človeka, torej, da so ga zamerili. Ne? Ta knjiga se sicer nanaša na nekaj 10 let nazaj, kjer so zelo vehementno dokazali, kako so belci inteligentnejši od črncev. In so potem ugotovili, da so vse te reči bile delane z predsodkom in vnaprejšnjim kriterijem, kakšen mora biti rezultat. Mogoče se zdaj na opet sprašujemo po biološkem. Ja, no se to je, ideja je, ne, da bi našli en neuropokazatelj. Ne. Se to je ideja tega, da bi našli, ampak dela se pa zmeraj pač z nekim instrumentom, ki je relativno zanesljiv, kljub temu, ne, kljub vsem zameram, ki so bile meritvam, napakam v merjenju, so dosti večje, kot recimo pri kakršnem koli dolžini ali česa takega pri IQ-ju. Ampak je en pokazatelj, ki ga delaš in potem, če bi se dalo nekaj ugotoviti, kar bi bilo torej v nekem določenem času, kar bi bilo pač bolj zanesljiv pokazatelj teh sposobnosti. Je pa debata o teh razlikah črnci belci že zmeraj prisotna, ne? Ta ni zginila. Ja, ampak to je ravno zaradi inštrumenta samega, ne? Ja, ali pa ne, ne? Eno vprašanje, prej ste imeli s tem primer za Španci v Američani, za Španci, Pandjevi, Primokani, to je problem, ki so različni. Ne, to je problem samo zgleda, to je problem tega, da so te meritve tega geja tako nezanesljive, to je to. Torej, ta možganski odsev je in da je verjetno večja prisotnost posamezne naloge, ki jo ti rešuješ, torej se možgani ne odzivajo tako, kot mi mislimo, da bi to bil zdaj en gej, kjer bi rekel, aha, gej je pa zdaj tu, ampak se možgani odzivajo na nalogo. Torej, se ne odzivajo tako, kot mi teoretiki. No, če zdaj vam povem še eno stvar, namoče tu zraven, mi smo delali eno primerjavo, če
izhajamo iz neuronske strukture. In če izhajamo iz neuronske strukture, pa naredimo eno klastersko analizo povezanosti, recimo vzamemo 300 ljudi, smo vzeli, pa smo primerjali njihovo delovanje možgan v mirovanju, pa smo potem ugotovili, če se tri klastre smo dobili, če se kaj razlikujejo. In smo ugotovili, da se zelo malo razlikujejo na teh sposobnostih, da pa je nekaj, da so sposobnosti v bistvu zelo različne. To je, da imaš, da ni neki G, ampak da bi bila bolj taka, ampak da je osebnost bolj taka, ki skup pade na tem neuroklastru. Povej, zdaj vprašanje. Ne, medkulturnih primerjav. To govorimo o velikem denarju, pa o majhnih numerusih. Glejte, ena pet študija, ko smo mi, ena MRI študija, ki sem hotel sodelovati, je bila 1800 evrov na osebo. Mislim, število oseb, ki sodeluje tu, je ponavadi 6, 12, pa tak. To niso numerusi 300, 400. To so majhni numerusi. Zato tudi ogromno razlik, ogromno faktorjev, ki jih ne kontrolirajo. Ja. Tam zadaj. Ja, recimo, če je vprašanje, glede na rezultate, ki jih imate tam, te zadnje analize, ne, nekako kaže, da se da vizualna korpa se poveča, mislim, od occipitalne regije. A ni to mogoče posledica tega, da so bili vsi testi večinoma bolj kot ne vizualno? Ja, to je bilo meni. Ja. Pravzaprav razpoznavate rike, ja. S tem dejansko bolj vizualni. Ja. Ja, se glede, naš namen je bil v tej zadnji stvari, da spremenimo torej neko spacialno sposobnost pri ženskih respondentih in ugotoviti, če se kaj spremeni. Kaj je presenetljivo, je, da ta sprememba ni šla v smeri, torej to so bile poprečne ženske, to niso bile nadpoprečne, nadpoprečne so imele čist drugo strukturo, če ste si pogledali, ampak so te poprečne ženske po treningu postale nadpoprečno aktivirale možgane, torej tako kot nadpoprečni moški. Torej ni šlo to, to je vprašanje, ki kaže na to, da to ni nekaj nespremenljivega, ampak da se da z vplivanjem mogoče na to spacialno sposobnost spremeniti in dobiti recimo nekaj, da bo potem tudi ženske boljše v matematiki ali kaj takega. Ampak to je samo pač raziskavica, ki je bila narejena, zelo majhni numeros in tak dalje. To je pa res, da dejansko vizualni korteks je zelo hitro prilagodljiv. Ker vemo, da če recimo slepimo ali pa predolgo zdržimo, za en mesec si zaprto oko, dejansko se začne ta del odklapati. Ja, ja. Tam zelo hitro lahko to narasta pa upada. Vprašanje... Ja, vprašanje trajnosti nismo preverjali. Ne? Vprašanje trajnosti nismo. Do zdaj so tisto, kaj je bilo, kaj so delali žongliranjem, tri mesece traja. Tri mesece tisto žongliranjem je ostalo. Ja, samo vse je tako, vse pozabljamo tudi, ne? Zdaj, če skozi ponavljaš, potem bi... No, ampak to ni bilo. To je bilo samo tako, da nas je zanimalo, za kaj gre. Ja, Aleš? Prej gospod govoril o zameritvi človeka, pa manjše večje inteligentnosti, črncev, belcev, pa lahko govorimo tudi o ženskah, moških in tako dalje. Pa vi tudi sami ugotavljate na nek način, da gre za nekaj nespremenljivega. Na začetku ste korektno ugotovili, da je vprašanje, ki se pojavlja kot osnovno tega predavanja, v bistvu neodgovorljivo. Ne? Vendar pa zdi se, da je ravno sama narava oziroma bistvo takih raziskav sicer implicitno skrit cilj, da se najdejo v končni fazi očitno nek absolutni temelj, na katerem bi lahko potem iz katerega bi lahko potem vlekli neke absolutne ugotovitve. In če se teh raziskav tako lotevamo, potem so takšni predsodki, so potem nujna posledica takih raziskav in temu se ne moramo izogniti. Najbolj hude so napačne interpretacije raziskav, ne. Glejte, ko ste rekli, tam je bila tista za senzorno stvarjo, ne, pa vi ste tako omenili. Zdaj je tako zelo moderno, da bi naj pač otroke zelo močno spodbujali, ne, za neke stvari in to izhaja iz tega, da deprivacija zdražljajo povzroča pač manjšo inteligentnost ali pa to, pa v pravem trenutku bi se to ne zgodilo. In vse ta ideja je na enih raziskavah, ko so mačkam v bistvu odrezali celo živce, se mi zdi, to je še bilo v tistih cajtih, ko se je to smelo delati, se zdaj verjetno tudi še, in je to bila totalna deprivacija vidnega korteksa, kaj
se je seveda pokazalo, da je to to. Ampak nič ne pomeni, zdaj, torej to, ne, to se pa potem interpretira, aha, zdaj bom pa otroka poslal zjutraj, bo šel, kaj jaz vem, v glasbeno, potem bo šel k angleščini, potem bo šel to, potem bo šel to. Rich environment, ne, se pravi, bogato okolje, neka vrsta topla greda za otroke. To je tudi bila, to je tudi meni se zdi, gospa Clinton, ko je bila še torej govorila o tem v Ameriki predvsem. Zdaj ne vem, kdo je zdaj to videlete. Ja, prvo vprašanje se navezuje na tvojo patologijo vrhunskosti, ki ste omenili. Lahko malo več, ko smo te povedali, kako pride do te poškodbe. To je bila ena, dobro. Drugo vprašanje pa je čisto na, tako predavateljsko. Dost čas ste se igrali z enim takim rahlim načinom. Ne? Ali to imelo nek svoj poseben namen, ali je to bila samo atrakcija? Tak, malo za poživitev. Eno uro sem govoril, pa da se malo ljudje ne smijo. Ja. No, ta Galaburda teorija, Galaburda-Bembov teorija je v bistvu nastala iz tega, ker so ugotovili, da je, meni se zdi, več moških zmire kratkovidnih, slabovidnih ali nekaj takega, no, mislim, ena miopija. In so potem skratka skušali ugotoviti, zakaj, potem so pa tudi prišli do tega, da je ta diskrepanca teh števil zelo inteligentnih ali pa nadarjenih, kakorkoli gifted, ne, v teh različna in da je zmeraj več moških v eni in drugi skupini, torej med gifted pa med totalno dumastimi, če tako hočete, ne? 1:4. In iz tega so potem pač eno teorijo izpeljali, da bi to lahko bilo zaradi tega, ker moški fetus proizvaja nek hormon, ženski ga mu ga še dodaja in to bi naj uničilo levo hemisfero. Kot odziv na to pa se desna hemisfera bolje razvije. Desna hemisfera pa je bolj geštaltistična, če bi rekli, v svoji funkciji celostna, medtem ko je leva bolj sekventna. To je bila ena teorija, ki je to dala in so potem pač delali, kaj jaz vem, ugotovili pri šahu, pri glasbi in pa pri matematiki je ta populacija. Torej, so ugotovili podatke, ki so pada, seveda pa bi lahko 100 našli, ki ne, jaz imel pač kot eno teorij navedu, ki so, nobena pa ni tista absolutna, če hočete odgovor, te take teorije nijo. Če bi imel, ne bi bil tu, te bi že imel svojo Nobelovo, pa bi doma sedel. Ali proizvodite inteligenco samo z živimi sistemi, ali pa tudi neživimi sistemi? Ja, vem. Drugo vprašanje je bilo, kako je imeti zavest. Kakšni povezavi vidite zavest in
potencijalno inteligentnost, če stari izraz uporabim. No, jaz bi se tudi ravno na to navezal. Če izhajamo iz tega, ne, da so ženski in moški možgani različni, ne, potem je morda pa vseeno smiselno razvijati sposobnosti teh možganov drugače, kot recimo pri ženskah, kot pri moških. Ne, da recimo, ne, dobro, neke prednosti verjetno so, ne, če vzameš nekaj iz drugega sveta, ne, in rečeš, ja, ok, ne, tam oni to delajo malo drugače, pa bo mogoče se tudi pri nas izkazalo za boljše. Ne. Samo so pa mogoče ravno že zaradi te osnovne predpostavke oziroma že zaradi čiste fiziološke različnosti, ne, so pa morda pa neki principi razvoja potrebni drugačni pri ženskih možganih kot pri moških in bi lahko morda dosegali še bistveno boljše rezultate, če bi razvijali tisto njihovo ta bolj močno stran. Ja, to zdaj bi rekel tak, mi smo tu šli čisto pač v ta spacialni del, ne, tega smo se lotili. V bistvu nas bolj zanimali, sploh lahko na splošno inteligentnost dvignemo, ta spacialni del smo probali, ta trening je bil namenjen tudi za to, da bi splošno inteligentnost dvignili, pa se ni izkazal kot dober, ampak je samo to spremenil. Je pa res, da je ta spacialni faktor, če ga tak možgansko gledamo, relativno dobro lociran, je ne in slo mislijo, da bi naj to zdaj vse skup zamenjali v teoriji, pa da bi naj bila verbalno-spacialna ali pa verbalno image rotation, torej slikovna rotacija, faktor. Ne pa več verbalno, neverbalno. Torej, to bi bila ideja. In da zdaj, če se pa da na to vpliva dejansko, da se potem to spremeni, to je zdaj samo ena študija, en test, zelo malo ljudi, to je tak. Ne. Ni to nekaj zdaj, da bi rekel, ok, zdaj bomo pa šli. Mi bomo še nekaj raziskav verjetno naredili, da bomo to ugotovili, ker vse so delali neke stvari, tu kolega Neubauer je delal v Gracu in so ugotovili, niso ugotovili tisto, kar bi v bistvu naj bilo. Ne. Oni so ugotovili eno znižanje splošne aktivacije v možganih po nekem drugačnem treningu, kar pa je seveda lahko čist efekt ponovitve, ne, ker ti daš test, retest, pa isto, pa računalniško stvar. Mi smo se skušali temu izogniti, nismo dali računalniških igric za prostorsko, kar vsi dajejo, ker je pač najbolj enostavno, ampak smo dali klasiko, se pravi zvijanje papirja, kar je motorično tako delo in je čist drugačno, ker s tem tudi ni tega faktorja poznanosti računalnik, ampak je nekaj drugega, pa potem se drugače. Pa kontrolno skupino smo imeli, kjer se nič ni pojavilo. Kar seveda nekaj da boljše, mislim, ojača nekaj verjetnost teh rezultatov. Ok, pa bi še zdaj zadnje mogoče vprašanje tu, da so šorgo. Ali pa ne, no, vse, če ostaneš. Žaj, preko Baga Israela iz Negeje Biljše pedagoške, kar je zagljala področje. Mi imamo vsako leto tudi amerikansko testiranje, ki smo reči matura. Na maturi nastavljajo velike razlike med sporo. Vse pa eno vprašanje, kaj napraviti za velike razlike? Ali spremeniti vprašanje, ali način počevanje? Ja, zdaj, če se z testnega vidika dela, se zmeraj vprašanja spreminja. Ne? Ne mislim znanja, ampak vprašanja na inteligenčnih testih. Zdaj, tu smo videli, pri SAT-u je isto, ne? Velike razlike med spoloma, ki se tudi niso spremenile v 20 letih, ne? Kljub temu, da ženske bolj, pa upadajo. Ne? Kar lahko pomeni, da z tekim drugačnim pristopom se to spremeni. Jaz bi sigurno bil zdaj tak, če bi tak bilo, da bi lahko mogoče za ženske uvedli neke stvari, ki bi jim, po mojem, če zdaj rečemo, to spacialno sposobnost razvili. Ne? In s tem mogoče boljše. Ker spacialna sposobnost se po mojem zdi ena pomembnejših komponent za naravoslovje. Moj vtis, moj občutek. Pa za matematiko, ta prostorska, to videnje. Je tako in tako se boljše, ne? Tem bi postali še toliko boljše, ne, na teh testih. Ja, tam se dominirajo ženske, ja. Ampak nič to ne pomeni za konec, potem če rečeš konc kariere, ki je, ne, znanstvene. Potem ješ pa videl, da prije vse več moških, ne, v teh vrhunskih posameznostih, ja. Ja. Ok, zdaj, ne, generalno še dalje debata. Bolj bi, ja. Mi smo delali raziskave na odraščih teh. Zdaj, če bi recimo s taki kondenični trening delali za recimo s prečovskim otroki, da bi recimo deli se stimulirali, mislim, s takimi treningi, na primer, če bi potem dolgoročno se to izkazalo, da bi te boljše.
Zdaj, to ne delamo že nekaj časa, ne, to sem delal, ko sem bil še v Jugoslaviji, ker takrat ni bilo takih restrikcij, da si mogel toliko dovolilnic dobiti, da lahko enega otroka pregledaš. Tako da tega ne delamo iz tehničnih razlogov. Jaz bi delal rad predmenstrualne ženske, to bi me najbolj zanimalo. Ampak, ja no, ampak to je tehnično zahtevno. Delali so v Gracu z pubertetnicami. Pa delal je HR eno študijo z MRI-jem, tudi s pubertetnicami. 13 let tak, ne, kaj tudi nič ne pomeni. Ampak tu so tudi se neke spremembe pojavile. Zdaj, če bi pa delali z majhnimi otroki, ne, je pa to lahko delamo, ampak sigurno se bi spremembe pojavile. Vprašanje je zdaj pri teh, vseh teh stvarih, ko gre v praktičnost. Jaz zmeraj vidim eno stvar, mora se prvo ugotoviti, kako dolgo to traja. Ne. Se lahko, če bi zdaj te punce stestiral, so zopet na starem. Čakaj, samo malo tam v spodu, tam zadaj, da okrej. Ne rado na tem, ker se skozi to, da ugotovimo sem sebi, da ženske drugače kot moški. Ker jih ne razumem. To, da so moški boljši v testi, ki režimo moški sestavljajo. Ali bi pa k temu navezano drugo stvar, da na moškem stari pregovor pravi, da vsakim pomembni moški so jih pomembna ženska. In se mi zdi tudi pomembno, da se najde prava kombinacija napačne, da poskušamo ženske, No, saj, če bi to odgovoril, tu ne gre toliko za to vprašanje. Gre za to vprašanje, ali so te stvari dejansko vezane na eno strukturo, ki je nespremenljiva, se pravi na eno morfološko strukturo, tisti prvi del, ko sem pokazal na tiste možgane, ali pa so vezane na tisto povezovanje. To je vprašanje. Ker če so vezane na povezovanje, potem lahko dobimo iste stvari. Zdaj, mislim iste stvari, lahko jih spremenimo. Ne, to je čisto tako vprašanje. Tu ne gre zdaj z moje strani za neko altruizem do ženska ali pa kakvi seksizem. Kaj takega. Mene bolj to zanima. Tak. Če je to tak ali če je to drugače. Jaz nisem tako uporabno usmerjen, da bi zdaj rekel, da je to. Mene zanima, če je to to, pa če se to spremeni, pa če zdaj to naredimo, če bo to tak nastalo. To je osnovni vodilo mojega razmišljanja pa dela. No. Prosim? No, jaz bi rad ugotovil, če se to da spremeniti, če se da dobiti, recimo to je zdaj taki pokazal, ki je to, zdaj bi pa naredil večji vzorec, pa to primerjal, pa če se da z drugačnimi treningi isto dobiti, pa dobiti nek trening, ki bi to spremenil. To je razumevanje nekega pojava, to je cilj moj. Ja, ali pa če se da kaj spremeniti v tem načinu razmišljanja. Torej, manipulacija je zmeraj ena stvar izobraževanja. Glejte, največja manipulacija je branje. Branje je največji pranje možgan, ki se dogaja. Največje spremembe naredite z tega. Ne boste imeli situacije, ko ne boste kaj prebrali, pa boste vse hteli prebrati. Ko ste bili čisto mali, tega niste delali, ste se za kaj drugega zanimali. Ne? Mislim, to je ena, in to je vse, vse izobraženje, vse to, zdaj pa mene pač to zanima, koliko se da to narediti, pa če se da to čisto preko neke nevronske strukture tudi doseči. Tak, mislim, odgovor. Kaj ne šli domov, mi? So bolj inteligentni ženske, tudi lepše. Ja, to pa je bila ena študija delana, ampak meni se zdi ideja samo ta, da ljudje menijo, da so bolj inteligentni ljudje lepši, pa ne ni šlo za ženske. To je bila ena taka, meni se zdi, ampak to zdaj, če pa ta korelacija dejansko drži, to je zaradi obrazov, misliš, nisva nič dobila, ne? Simetrija nam nič ni dala. Nisva pravo populacijo delala. Vemo, da ženske tukaj svojega življenja, ne, vsak danega življenja delajo drugačno naloga kot moški. In kaj, če je to tisto, kar vpliva na sposobnosti, na veščine, in se to potem takoj odraža, ko pa kolega Kramer je zgoraj više rekel, pa prilagoditev možganov, ne vem, kam dolgo kam, če rečemo en tip, ne, da bi potem take moškega pustili samo ženska dela, upravljati en tip, pa ga potem dali na štrtest,
pa žensko, samo moška opravila, pa da bi videli, če tukaj, potem pride do predvlačenja. Delali so neke manipulativnih stvari za spacijalne, to so delali. To zdaj, mislim, niso delali moška, ženska opravila, ampak delali so neke take drobne stvari, manipulativne, ki so razvijale spacijalno sposobnost in so se tudi pokazali efekti. Niso delali na nevronsko strukturo, delali so na samo na vedenske pokazatelje. To se je delalo. Lahko pa rečem, da ja že približno, kaj te vem, koliko sem zdaj tak, ja, 40 let kuham, pa doma, ne, že kot otrok sem začel, zdaj ne vem, zdaj. nisem si pa še meril tega, jaz to samo delam zato, da testiram, če je kaj, no. Če imam kiri del možgan, imam bolj. Ali imam probleme prostorske, pa se orientiram tudi jaz potem, zdaj pa grem desno, pa tu not. Ok, zdaj imamo še pa mogoče res zadnje vprašanje. Ja, jaz bi se v bistvu isto navezal na Dalina, ne, Danilota. Me zanima, kako je res tukaj stvar motivacije, ne, pri obeh spolih, ne. Kako je tukaj razlika pri potem v življenju v motivaciji? Dobro vprašanje. Mi ta motivacijski faktor dokaj zanemarjamo, ne, pri teh stvarih. Se pa pokaže, da če delaš z visoko inteligentnimi ali pa nizko inteligentnimi, je ta faktor zelo pomemben, ker visoko inteligenten se bo zelo potrudil, da bo nalogo rešil že z nekega, ne vem, nekega sistema, ker ve, ima povratno informacijo v motivaciji, da on to zmore. Tisti, ki pa vidi eno tako težko nalogo, pa bo rekel, to tako jaz ne znam, pa bo takoj odnehal, pa se bo tudi s tem struktura sama delovanja možgan spremenila. To je pomemben element, ki ga pa zelo težko kontroliraš v takem eksperimentu. Morate vedeti, da so ti vsi eksperimenti zelo mučni za osebe, kjerkoli je, ali v tistem tubusu notri, ali na moji EEG mašini. To niso realne situacije. Daleč od realne situacije, tako zdaj mi tu komod sedimo, pa se lahko gibamo. To pomeni trdo biti, ja ne se premikati, ne bežikajte z očmi, ne delajte to, ne požrite zdaj sline, ker potem dobiš totalno nori EEG, isto je v tistem MRI-ju. Ok? Ok. Hvala občinstvu.